Dober večer, lep pozdrav, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Veseli me, da smo ponovno skupaj. Za današnjo oddajo smo se odločili malo drugače, da bo bolj poučna oziroma izobraževalna. To pa z enim samim namenom. Zato, da boste malo bolje lahko razumeli, kako funkcionira človeško oziroma vaše telo in od česa je najbolj odvisno vaše zdravje. Vaše, vaših najdražjih, vaših bližnjih, sosedov, prijateljev in tudi tistih, katerih ne marate. Ne? A veste, prav zaradi tega imamo Slovenci kar nekaj lepih pregovorov, kateri pravijo, joj, kadar nam je dobro, kako dobro se počutim v svojo koži, ne? Kako dobro mi je. Ali pa, če nekomu nekaj ne gre vse tako, kot je treba, rečemo, joj, veš, pa ne bi bil rad v tvoji koži. Ali pa, če se nekoga nič ne prime, če se nič ne nauči, ne razume nobene izkušnje, pa rečemo, joj, ti imaš pa res debelo kožo, nič se te ne prime. A veste, ampak v tem je veliko resnice. Govorim o tem, da kdor ima zdravo kožo, se ga dejansko praktično nobena bolezen skoraj ne prime. Zakaj? Zato, ker je koža človekov največji, najtežji in zato tudi najbolj pomemben organ v telesu. Sedaj pa, ker se jaz tako dobro počutim v svoji koži trenutno, to pa zaradi moje najljubše družbe, bom pozdravil svojo ženo. Dobar večer, Irma. Dobar večer, Igor. Hvala za povabilo. Ja, z veseljem, z veseljem. No, Irma bo nocoj moja gostja zato, ker sva skupaj z njo avtorja metode termoregulacije telesa, katera postaja ena najpomembnejših metod integrativne medicine tako pri nas, kot tudi v svetu. In kot veste, o tem smo že govorili. Integrativna medicina je nova smer medicine, oziroma ni več tako nova, že kar 26 let traja tudi razvoj integrativne medicine, pa vendar, da se ponovim, kaj je integrativna medicina? Integrativna medicina je tista medicina, katera je naravna, preizkušena in tudi znanstveno dokazano, da ima pozitivne učinke na zdravje. Tako imenovano evidence-based, kot se tako radi izražajo zdravniki, so jo hoteli imeti in sedaj jo imajo. In sedaj prevzema vodilno vlogo pri nas še ne, v svetu pa prav gotovo. Kajti v Združenih državah Amerike obstaja konzorcije, kjer je združenih že več kot 100 najprestižnejših univerz in tudi v Evropi, kjer se močno raziskuje tudi integrativna medicina. To pa zato, ker je naravna, ker učinkuje hitro in ker nima škodljivih posledic, nima stranskih učinkov na pacienta. Pa vendar vse z enim samim skupnim ciljem. Se ni važno, kako se imenuje medicina. Bistvo je, da učinkovito lahko pomaga pacijentu. To je nam skupna želja vsem terapevtom, tako zdravnikov klasične alopatske medicine, kot zdravnikov naturopatske medicine in tudi vseh ostalih. Sedaj pa pojdimo malo na našo kožo, katero sva z Irmo tako natančno razgradila. Irma, kaj vse predstavlja naša koža? Naša koža pomeni največji zaščitni organ, ki ščiti našo notranjost pred podhladitvijo. Skrbi za našo temperaturo, skrbi za to, da obvešča naše centre v samem telesu in imunski sistem, da se brani pred patogeni ali pa pred direktnimi udarci, direktnimi poškodbami. Koža je, bom rekla, naša zaščita in naš plašč, naš imunski sistem,
ki je vedno bolj okrnjen in prav zaradi česa, zaradi ne, zaradi podnebja, zaradi preobilne hrane. Telo deponira vse strupe v črevesje, v pljuča in v kožo. Zato se vse poškodbe kože ne iščemo vzroka, če je poškodba ekcem, psorijaza, od zunaj. Iščemo vzrok v nas samih. In če najdemo vzrok in ga tudi popravimo, bolezni kože izginejo. Mi smo zelo, zelo uspešni, da veliko pacijentov dobimo direktno iz kliničnega centra, ko so zdravniki dvigali roke ali pa imajo luskavico že 10 let in vse slabša in slabša. Vedno bolj opažamo, da nobeden ne skrbi za to kožo ali pa se jo vsi izogibajo. Ne? Koža je ni bolana, samo takrat, ko ima mozolje, ko ima luskavico, vnetje, ko ima alergijo. Koža je bolana od znotraj. Torej, mi, koža je hladna, če je prehladna, ni funkcionalna. In če je prehladna, tudi ni funkcionalna. Zato smo mi dva z Igorjem začela raziskavo kože in sploh človeškega telesa glede na temperaturo. Tako je. In kaj sva ugotovila že na začetku vseh teh raziskav? Koža na nobenem delu telesa praktično nima enake temperature. Kajti, če pogledamo tudi v strokovne knjige, se omenja samo to, da je povprečna temperatura kože 32 stopinj in pol. Vendar pa je to, bom rekel, tako huda strokovna pomanjkljivost. In napaka. In napaka. To je glih tako, kot bi rekli za zemeljsko oblo, za eno celoto, za našo zemljo, da je povprečna temperatura na Zemlji, dajmo reči, 22 stopinj. S tem, da smo pozabili, da je na severnem in južnem tečaju ekstremno hladno in da je na ekvatorju ekstremno toplo. Skratka, samo povprečna temperatura je podatek, kateri nam pove izrazito premalo, da bi bil lahko uporaben. Tako sva začela meriti telesno temperaturo pod obema pazduhama in v dimljah. Takrat še pod koleni in v komolcih. In v komolcih. In kaj sva takrat ugotavljala? Ljudje, kateri so bili izrazito bolani, so imeli tudi hude diagnoze. Kako se odraža to na temperaturi kože? Naprimer, ko smo imeli opravka z ljudmi, kateri so imeli pljučnega raka, kaj smo ugotovili? Vsi, kateri so imeli to hudo diagnozo, so imeli med levo in desno pazduho, vsaj na začetku, temperaturno razliko med levo in desno pazduho več kot 1,2 stopinje Celzija. Se pravi, če sem bolj plastičen, na eni pod eno pazduho je bilo 36, na drugi pod drugo pazduho 37,2. Ali pa pod eno pazduho 36, pod drugo pazduho pa 34,8. Torej, to opažamo tudi zdaj pri pregledu z našo Aneso. In merimo temperaturo, zato da že po temperaturi iz prakse vemo, kaj približno, kakšna diagnoza sledi temu. Prav tako tudi naši terapevti, ki prvo pogledajo temperaturo glave, kontrole telesa. Torej, če ne obvladamo, da uravnamo pretoke in dejavnost glave, potem ne moremo govoriti, da bo se telo prišlo do samozdravljenja. Telo mora se umiriti, moramo odstraniti vzrok, moramo zelo pazljivo pognati nazaj telo, ga ohladiti ali segreti glede na potrebo, da sproži proces samozdravljenja, zaradi katerega je potrebna tudi pravilna temperatura. Na vsak način in koža, mislim, da sva pozabila omeniti na začetku, je največji in najbolj pomemben organ termoregulacije telesa. Tako se imenuje tudi naša metoda.
to je termoregulacija, uravnava telesne temperature, kajti nesporno dejstvo je, da ne glede na zunanjo temperaturo, telo vedno stremi k temu, da je v naši notranjosti vedno enaka temperatura. Zakaj? Čim manj sprememb. Tako je. In zakaj to? Zato, ker je vsakmu kemiku, vsakmu biologu, vsakmu laiku popolnoma jasno, da so pravilne kemične reakcije lahko potekajo samo pri pravilni temperaturi. In zapis o pravilni temperaturi je v termocentru, v možganih, ne v ambulanti, v ne v bolnici. Ne? Tako je. No in tukaj smo tudi razgradili, sva zelo natančno razgradila. Mislim, da prva na svetu, to tudi tukaj je najno unikatno znanje, kater del kože je preko živčnega sistema in preko energijskega sistema povezan z našo notranjostjo. No, pa, to... pa bi prosil, da poveš. Ljudje si to lahko tudi zapisujete ali si zapomnite, sicer je pa to, poglejte, vsi te podatki, vse, o čemer govorim, je napisano tudi v naši knjigi. Kajti midva sva že leta 2020 izdala našo knjigo pri založbi Alma Mater Press, to je Mariborska univerza, kjer sva do potankosti natančno znanstveno utemeljila, na katerih znanstvenih temeljih temelji naša metoda termoregulacija telesa. To knjigo si lahko tudi kupite na naši spletni strani, v naših trgovinah. To bi bilo za vas zelo koristno, kajti to je knjiga, katero mislim, da bi moral poznati vsak splošno razgledan človek. Vsak zemljan. Tudi to je res, ja. Zdaj bi te pa prosil, če lahko poveš, kateri deli kože so povezani z notranjimi organi. Torej, vsak notranji organ ima del svoje kože od zunaj, to se pravi zunanjo enoto, kjer se lahko, s katero lahko korigira temperaturo v samem organu. Torej, lasišče, kjer koža, ki pripada lasišču, pripada tudi debelemu črevesju. Danes vidimo, koliko mladih, ki so brez las, zelo pri 20 letih že imajo plešo. Če do potankosti raziščeš zdravstveno stanje teh ljudi, imajo težave z delovanjem debelega črevesja. Obraz je povezan, koža obraza, s tankim črevesom. Vsa, torej grlo, vrat, spredaj je povezan z jetri. Nadlaht, pljuča, podlaht, grlo, roke in prsti, glava, zatilje, rodila, spolovila. Potem imamo ušesa. Ušesa so povezana z imunskim sistemom. Zakaj otrokom damo samo trak čez uha, ko je mraz? Zato, ker skozi ne postanejo hladni skozi kožo, medtem ko uhec ima hrustanec in se hitro ohladi, prav tako lahko hitro se greje. Če nadaljujem, dojke pripadajo velikim možganom. Mali možgani so dekolte. V zgornji del žlička in zgornji del trebuha je ščitnica. Spodnji del od popka do simfize, do sramne kosti, je obščitnična žleza. Koža hrbta so noge in noge, stegna so pljučna mrena, od kolen do gležnjev je srce in koža stopal so ledvice. Zato pa obstoja tudi rek, ne hodi bos, da si ne prehladiš ledvic. No in na podlagi tega znanja sva tudi razvila terapijo, katera je izjemno učinkovita. Govorim o nanašanju določenih naših izdelkov na določen del kože, da se zelo hitro pomirijo vnetja. Naprimer, če imamo težave s pljuči, če imamo težave z dihanjem, olje 77 namažemo na kožo nadlakti, se pravi med komolcem in med ramenom. Namažemo, blago namažemo z oljem 77
in težave s pljuči so v nekaj trenutkih manjše. Sprošča se dihanje. Tako, kot popravljamo težave z grlom. Ko nas boli grlo, ko imamo viroze, angine, ko smo prehlajeni, z oljem 10 namažemo pod lakti, se pravi kožo od komolca do zapestja, vedno obe roki. In v nekaj trenutkih, ko se namažemo, čutimo, takoj čutimo, kako se sprošča grlo, kako ta napetost, kako bolečina popušča. Če hočemo popravljati ledvice, z oljem 22 namažemo naša stopala in na tak način grejemo ledvico. Če hočemo pomagati ščitnici, namažemo kožo celega trebuha in tako naprej in tako naprej. Skratka, tukaj govorimo o našem unikatnem znanju, katero je potrjeno teoretično in kar mene osebno še dosti bolj zanima praktično. Kaj to pa? Znanje daje rezultat v praksi. Kako bi študirala tudi že zadnje čase, kako bi ljudem pomagali, da bi se to naučili, da bi ozavestili, da so za zdravje svojega telesa odgovorni sami in da je premalo znanja imajo, da bi lahko kar vse sami naredili. To je preventiva, kar smo povedala, in pomoč, prva pomoč, ker če to ne pomaga, je nekaj hujšega in veš, da moraš iti na urgenco, da moraš zdravniku, samo danes iti zdravniku, je cela zgodba, ne, če ga sploh najdeš v zdravstvenem domu. V Sloveniji pa sploh. Ne. Tukaj ne bomo besed zgubljali o stanju v našem zdravstvu, ker mislim, da ni vredno. Nadaljne do sva prišla, bom rekel, do kolosalnega odkritja. In to je podatek o pH-ju kože. Se pravi o pravilni kislosti kože. Tukaj moram povedati, da uradna medicina govori, trdi v praktično vseh medicinskih učbenikov, se govori, da je pH kože, se pravi kislost kože, da mora biti kisel. In potem, če gledam utemeljitev te trditve, zraven piše, da pH kože mora biti kisel, zato, da se prepreči rast gliv in bakterij. Če pa pogledamo v učbenik osnovne kemije, pa vidimo to, da se glive in bakterije bistveno bolje razvijajo v kislem okolju. Se pravi, tukaj nekaj ne štima. Poglejte, in če govorimo o zdravem človeku, o pH-ju zdravega človeka, je nesporno dejstvo, da so kisline prisotne samo v našem želodcu. Že če pogledamo pH, pri zdravem človeku, ki ima zdrava prebavila, že v tankem črvesju vidimo, da so sokovi tam ponovno alkalni. In naj mi nekdo za vraga pove, če je celo telo razen želodca alkalno, kako naj bo koža kisla? Od kje? Poglejte, to je prvič, je teoretična napaka pri tej trditvi. Drugič, je to huda strokovna napaka, izvira pa iz tega, ker nihče ne razmišlja ničesar. In ker je še večja tragedija. To velja tudi v dermatologiji, to velja tudi v kozmetiki. Če pogledamo pH velike večine tekočih mil. In kaj se propagira? Ja, mora biti pH od 4,5 do 5,5. In ko to nanašamo na našo kožo, ugotavljamo, da naši koži to ne paše. Da postaja suha, pusta, uvela. Pa vendar, če je naša koža takšna, je to osnova za nepravilno delovanje živčnega sistema. To je pa osnova praktično vseh bolezni. Če mi zakisamo in dobesedno dnevno uničujemo pH naše kože, dnevno onesposabljamo naš največji, najtežji in najbolj pomemben organ in zraven uničujemo tudi centralni živčni sistem,
in živčni sistem v celoti. Zakaj? Zato, ker z pravilnim pH-jem kože je povezana tudi pravilna temperatura kože. Absolutno. In če pogledamo, kaj je pravilen pH kože, pravilen pH kože mora biti pH neutralen ali blago alkalen. Kar pomeni, da mora biti pH zdrave kože pri zdravem človeku med 7,0 do 7,35. Poglejte, jaz sem se s tem veliko pogovarjal z zdravniki, specialisti, z dermatologi. In veste, kje sem našel rešitev? Pri ginekologih. Pri profesor dr. Stanišiču, kateri je bil tudi nedavnega moj gost. In ko sva se pogovarjala, ko nama zirmo tist črv dvoma ni dal miru, sem jaz profesor Stanišiča vprašal, sem rekel, profesor Stanišič, daj ti meni povej, kje se koža spočetega otroka razvija. In rekel, kje v maternici, ne? Sem rekel, ja, kaj pa je v maternici? Prav kako, kaj je v maternici? Sem rekel, za Boga svetega, v maternici je plodna voda, je res? Je rekel, ja, seveda se to, to je logično, to vsi vemo. No, sem rekel, in kakšen je pH plodne vode? Je rekel, alkalen, to je alkalna tekočina. Bog ne daj, da je kisla, je tako je abortus. Gospe in gospodje, vidite, kako smo pri ginekologih prišli do logičnega zaključka, da mora biti pH zdrave kože alkalen, ne kisel. In po drugi strani, ko sem, še vedno sem bil malo v dvomih, ampak sem se začel pogovarjati z umetno inteligenco, katera pač samo ni inteligenca, ampak zajema vse podatke, in kakorkoli sem spraševal, kakšen mora biti pH zdrave kože, vedno je bil odgovor, da mora biti kisel. Ker tako, kot sem povedal, to piše v praktično vseh učbenikih medicine po celem svetu. Ampak po 10 dneh, ko sem jaz začel razmišljati, kako za vraga ne jaz ugotovim, da je to napaka, ko se mi je posvetilo in sem vprašal, pri kakšnem pH kože je v koži pravilna električna prevodnost? Odgovor je bil takoj na dlani. Pri pH neutralni koži ali blago alkalni. Zdaj smo pa pri tisti veliki postavki. To je pa električna prevodnost naše kože. To je pa električna prevodnost največjega, najtežjega in najbolj pomembnega organa v telesu. In zakaj je električna prevodnost tako neskončno pomembna? Prav za delovanje našega živčnega sistema, tako perifernega živčnega sistema, kot centralnega živčnega sistema. Kajti, če je električna prevodnost v naši koži nepravilna, je motena, to pomeni, da je bodisi prehitra prevodnost, bodisi prepočasna. Tako je tudi temperatura ali previsoka ali preniska. Tako je, tako je. In v obeh primerih električni signali po živčnem sistemu potujejo bodisi prehitro, bodisi prepočasi. In v vsakem primeru so popačeni. In če imamo mi težave z našo kožo, če koža kot največji organ ne deluje pravilno, ne deluje pravilno niti na živčni sistem. In tukaj se ugotovi osnova za veliko večino vseh nevroloških težav v telesu. Za rakasta obolenja. Za rakasta obolenja. Za veliko večino revmatskih obolenj, bolečin. In vseh vnetij kroničnih. In vseh kroničnih vnetij. A veste, pa ko sem se jaz pogovarjal, ko se pogovarjam z dermatologi, se s tem praktično ne ukvarjajo. Ko dermatologa vprašaš za električno prevodnost kože,
se niso učili in tukaj znanja ni. No, jaz bi rada še dokončala o koži, da ne bova pozabila. Koža ni samo bolana takrat, ko so ranice, ko je vnetje na njej, ko je vidi vsak, tudi drugače. Koliko ljudi danes spi z ledeno mrzlimi nogami? Ko poleti spi z ledeno mrzlimi nogami, koža je bleda, suha, zadebeljena, ker sklepi so boleči, pri toplih še toliko bolj, ko se razširijo vse vene, ki so danes kardialni problem angiologov. Kar najrajši vse te velike vene pobrali ven, jaz ne vem, po kot bo pol tekla kri, ne? Zato imajo ljudje tudi potem še večje težave, ker je toliko toplote, toliko energije, preveč v telesu, da je treba telo ohladiti in upade tudi volumen vene. Veno ne moramo zdraviti. Kakšno zdravljenje je, če jo odrezeš in vržeš stran? Kako bo delala ta noga? Ni nikoli več prekrvavljena. Že prej ni bila prav, zdaj pa še žilo določeno smo izpostavili ponovno istemu vzroku, ker vzroka nismo odstranili. Zato v našem podjetju, v našem planetu zdravja mi odstranjujemo vzroke in učimo ljudi, kako si pomagajo sami. Osnoven problem je prehrana, ker če vsak dan zaužijemo preveč kalorij, mi kurimo našo peč. Mi pregrevamo naše telo, poškodujemo žile, živce, tudi našo psiho. Ker če mi smo pretopli in kri mora cirkulirati s večjo hitrostjo, več pulza, torej obremenjujemo srce in cel kardiovaskularni sistem, med tem tudi limfni, ne more biti dobro. Dobimo vnetje ožilja in mi se srečujemo pri vsakem človeku, ki je bolan, z vnetjem ožilja. No in če greva mogoče malo nazaj na električno privodnost kože. To je izjemno pomemben parameter in ta parameter merijo tudi v medicini. Še posebno v specialnih bolnicah, kot je Soča, kjer merijo električno privodnost živčnega sistema, da vidijo, ali je noga, ali so živci sploh živi. Govorimo pri poškodbah, pri opeklinah, pri drugih poškodbah, pri posledicah kapi, infarktov in tako naprej. Ampak, žalostno je to, ko sem se pogovarjal z enim od zelo poznanih neslovenskih kardiologov, širše, v širši regiji, in ko sem ga vprašal, poslušaj, kaj pa električna prevodnost, ko se zdravi srce, ne, je rekel, ja, kaj pa to? To ni nič. Sem rekel, ja, v redu, če to ni nič, mi lahko poveš, kaj dela EKG? Ja, prav, meri srce, ne? Sem rekel, prav, ampak kaj meri EKG? Je rekel, ja, srčni ritem. Sem rekel, no, dajva nadaljevati. Na kakšni osnovi dela? Ja, prav, damo na kožo, pomerimo električno prevodnost kože in vemo, kako dela srce. Sem rekel, aha. Dobro jutro. Dobro jutro. Je rekel, ah, se električna pomembna sploh ni prevodna. In to ne bi bil eden vodilnih kardiologov. To je šlamperija. To je strokovna nepopolnost. Sem se držal za glavo, sem se mu zahvalil za mnenje in to je bilo tudi vse. Ampak poglejte, če govorimo o pomembnosti električne prevodnosti kože. EKG meri električno prevodnost kože zato, da se ugotovi stanje srca in srčne mišice. EEG meri električno prevodnost kože na glavi zato, da se ugotovi možganska aktivnost. Električni impulzi tečejo med sinapsami v možganih. In tudi v možganjih je ekstremno pomembna električna prevodnost. In pozor, tudi poligraf, se pravi, detektor laži, katerega uporablja policija, več kot 90% podatkov dobi točno izmerjanja električne prevodnosti kože. Kajti nesporno je dokazano,
kadar mi govorimo resnico ali kadar se lažemo in kadar lažemo, je telo v stresu. In zmrzne. Takrat telo reagira. A veste, telo reagira, koža je pri ljudeh tudi organ komunikacije. Mi imamo tip na koži. A veste, kako komuniciramo preko kože? Se veste, če se nas dotakne nam draga ali ljubljena oseba, joj, kako lep je tvoj dotik. Ko pa se dotaknemo nekoga, kateri nam ni glih pri srcu, mu pa najraje ne bi dali niti roke, zato ker nam je zoprno, ker so to drugačne frekvence. Veste, v biofiziki so te zakonitosti popolnoma jasne, zakaj se pa to znanje ne uvede v uradno medicino, pa jaz svojim skromnim dojemanjem pač ne morem razumeti tega. Kajti to bi bilo tako pomembno. Ampak pustimo uradno medicino. Tukaj smo na planetu zdravja. Poglejte, in na planetu zdravja nas zanimajo rešitve. Se pravi, rešitev, kako ponovno vzpostaviti pravilno električno prevodnost v naši koži, zato, da naš živčni sistem začne delovati pravilno. Ko pa naš živčni sistem deluje pravilno, se uredita v telesu tako hlajenje kot gretje, tako se ureja tudi cirkulacija krvi in limfe in zdravje se začne vračati. In če se začne vračati zdravje, bolezen izginja. Poglejte, mi smo praktiki. In zato smo na planetu zdravje razvili dva produkta, katera zagotavljata v nekaj momentih boljšo in bolj pravilno električno prevodnost. Prvi tak naš produkt je Energy Tonic, katerega smo razvili skupaj z ginekologi. Velik del tega razvoja smo opravili skupaj s profesor dr. Stanišičem in uspeli smo narediti naravno formulo, ki je praktično skoraj da identična kemični formuli plodne vode v maternici. Zakaj smo to naredili? To smo naredili zato, da sprožimo proces samozdravljenja. S tem, ko uporabljamo tonik, spet začnemo poganjati kri, reakcije so, ker je takoj sprememba temperature. Ko električni tok dobi pošlje informacijo v možgane, odreagirajo možgani v tistem delu kože, kjer smo ta tonik nanesli. Če ga nanašamo več, se pojača cirkulacija, tako limfe kot krvi, prenehajo tudi bolečine, ker se spremeni temperatura v tkivu, ne samo v koži, ampak tudi v notranjem organu. To je kot bi odprl eno energijsko luknico, kjer bi jalova energija izginila iz telesa, ker jo trenutno ne rabimo. In če jo skladiščimo v mišicah, se ohlaja in nas mišice bolijo. Torej, to je prva stvar, prvi korak do zdravja je uravnati električno prevodnost v telesu. Potem telo tudi samo, če je malo poškodovano, tudi samo regenerira, bomo rekli, če ga trikrat na dan poženemo, porabimo samo 1 do 2 minute za to, je to najhitrejši način, kako pridemo do dobrega počutja, do boljše kvalitete življenja. Če samo to delamo, če nas neha boleti, da damo nogo tako, in si jo našpricamo in jo damo dol nazaj in nas ne boli več, to je nekaj krasnega. Mislim, da smo prebili eno barijero, kjer smo spoznali, kako prijazna je narava, da imamo vse na mizi, da jo samo razumeli, še nismo vsega. No, za ta Energy Tonic jaz lahko povem kar zelo veliko pozitivnih izkušenj. Bi pa želel poudariti eno ekstremno izkušnjo, in to že pred 3 leti, ko nas je poklicala naša osebna prijateljica z juga Italije. Farmacevtka. Farmacevtka, lastnica ene velike lekarne.
s katero smo se pogovarjali, in v Italiji je bil pač neprimerno bolj krut, bolj tog sistem, kar se tiče cepljenja proti COVID-u. Mi smo se pogovarjali, ampak kot lastnica lekarne se temu pač ni mogla izogniti. In v dveh mesecih po cepljenju, prej nikoli bolana ženska, v poznih 40-ih letih, je dobila bolečine v trebuhu, je šla na pregled, je bil tumor maternice ali jajčnikov? Maternice. Tumor maternice, izjemno velik, za katerega se je že na sliki videlo, da je zelo verjetno rakast. Tudi, ko so vzeli vzorce, so bili pozitivni in tumor je bil rakast. V treh mesecih po cepljenju. Prej nikoli ni imela Marija Gracija niti ene same težave. In nas je vsa panično poklicala, Igor, Irma, prosim, pomagajte, kaj ne naredim. Takrat smo rekli, Marija Gracija, imaš 3 tedne časa do operacije. Je bilo tako, 3 tedne. No, in te 3 tedne je izkoristila tako, da se je 5-krat na dan rahlo našpricala celo telo, ampak kožo celega telesa, se pravi od glave do pete, z energy tonikom. Zato, da je uredila temperaturo, da je uredila delovanje živčnega sistema in kakšen je bil rezultat po 3 tednih, ko je šla na operacijo. Tumor je bil 2/3 manjši, 2/3 se je zmanjšal v 3 tednih in ni bil več rakast. In lahko vam povem, da kakršnokoli resno obolenje v človeškem telesu ni možno učinkovito odpravljati ali popravljati brez tega, da ne popravljamo električne prevodnosti v naši koži. Se pravi, če naša koža ne dela pravilno, enostavno, kvalitetno in trajno zdravljenje, niti teoretično, kaj šele praktično, enostavno ni možno. Električna prevodnost praktično odpre možnosti ožilju, da sprejme maksimalno in tudi da stisne nazaj ožilje, da se stisne, da se zmanjša količina krvi, če tam v določenem organu ni potrebna. Tega, to deluje skupaj tudi s ščitnico, ki je filter čustev, torej mi jezo ali pa veselje izražamo preko verbalno, lahko z besedami ali pa z dejanji fizično. In če nimamo možnosti uporabiti vse dele telesa, nastajajo zastoji v našemu telesu. In če zastoje ne odpravimo, so poškodbe na tistih delih, kjer je cirkulacija bila zmanjšana. Če je to v srcu, je infarkt. Če v možganih, je možganska kap. Tako zelo pomembno je tole. Mi smo imeli dokazovanje, dovolj bom rekla, mi smo bili v Ameriki 2-krat, da smo lahko gledali gospoda Roda, ki je prišel letos sem. Tudi on je imel motnje pregret v prevodnosti in je lahko po enem tednu shodu po 30-ih letih. To so, medicina ni mrdnila v Sloveniji. Ker nobenega ne briga, da bi bilo, če on sam ni deležen koska kruha, nekaj novega, nekaj, kar je za ljudi dobrega. Zato sva se odločila, ne, Igor? Da narediva to oddajo, da ljudem povemo, da v planetu zdravja vemo veliko več, ko se ve, in da damo vse od sebe, da je ljudem dobro, ni pa zastonj. Ne? Največji problem je, ker ni zastonj. Tako bom rekel, pri nas ni zaston in ni za manj. V uradni medicini je pa velikokrat zaston, ampak za manj. Ja, razumem. Me veseli. Mislim, da so tudi naši gledalci tako inteligentni, da to razumejo, oziroma sem prepričan v to. Sedaj bi se pa lotil, oddaje gre ponovno proti koncu. Želel bi še enkrat povedati, da na planetu zdravja uporabljamo termoregulacijo telesa, delamo z integrativno medicino, to je naravna medicina, katera se integrira skupaj z roko v roki
v medicini, v uradni medicini. Bi pa želel povedati še, kako se zdravi koža in kako se zmanjšuje in odpravljajo kožne bolezni. Poglejte, pri dermatologu je vedno situacija, da dobimo ene kreme. Ne? In kožo negujemo od zunaj. Medtem pa vsi dermatologi, od prvega do zadnjega, pozabljajo anatomsko dejstvo, da koža raste od znotraj navzven. In če mi želimo trajno popravljati kožo in zdraviti kožo in kožne bolezni, moramo to dejstvo pač upoštevati. Pravzaprav mi to delamo, ker... In pri nas to delamo. To tako delamo. Je. Da ljudje pijejo določene dodatke morajo k prihrani. Morajo popravljati svoj prebavni sistem. Ker morajo popravljati prebavni sistem, koža je pa ogledalo črevesja. Tako in je. To je zaključen krog. Tako lahko sprožimo samozdravljenje, če naš motor, kar naš trebuh je, če ima dovolj energije, če dela imunski sistem, če je dovolj encimov, če je dovolj hormonov, je tudi dovolj funkcije. Če tega ni, moramo začeti od začetka. Mi pa se držimo pravila, dragi gledalci, da vse, kar pojemo, lahko damo tudi na kožo in tudi obratno. Ker se oddaja bliža koncu, že ne morem... Ne, to, kar si poudarila, je izjemnega pomena. In sicer na koncu bova povedala še zelo uporabne nasvete za vse, kateri nas gledajo in poslušajo, kaj je dobra preventiva, da koža deluje dobro ali da se poškodovana koža začne obnavljati sama po sebi. Prvo. Prevodnost. Moramo poskrbeti za električno prevodnost, pravilno. To poskrbimo z energy tonikom iz planeta zdravja. Drugo, kožo umivamo in negujemo izključno z alkalnimi mili. To niso tekoča mila, to so tista trda mila ali pa, če hočemo po domače, najstarejše žajfe. To tudi najbolje očisti kožo. Je koža čista in lahko tudi diha, s tem se tudi pore v koži pravilno odpirajo in zapirajo. Nikakor ne smemo pozabiti vzdrževanje pravilnega pH-ja kože. In ne smemo pozabiti pravila, da damo na kožo. To velja za vso kozmetiko, za vsa sredstva, pa naj bojo to zdravila, kozmetika, karkoli, zaščita za sonce, karkoli. Na kožo, brez škode za telo, lahko damo samo tiste substance, katere lahko brez škode tudi pojemo. Zakaj to trdimo? Zato, ker je to logično. Kaj ti? Karkoli mi damo na kožo, se iz kože usrka direktno v limfni sistem. To je imunski sistem. To je imunski sistem in iz limfnega sistema gre v kri. Se pravi, da imamo hitrejši dostop do krvi preko kože, kot ga imamo preko prebavnega sistema. Da je to res, vejo tako zdravniki, tako farmacevti. Diabetiki. Zakaj? Zakaj? Zato, ker kar veliko zdravil, predvsem tudi hormonskih, se uporablja v obližih, tako močne protibolečinske obliži, tisti, ko jih ljudje uporabljajo, ko ne gre več drugače. Najmočnejše delujejo, najhitreje delujejo. Potem so tu kontracepcijska sredstva, katera se dajo na kožo. Hormonske terapije. Hormonske terapije. Tudi psiho. Tudi v glavnem veliko farmacevtskih sredstev se aplicira preko kože. Ne? In nihče mi ne more reči, da to, kar govorim, ni res. Se pravi, karkoli damo na kožo, gre takoj v telo. Zato ponovno bi izpostavil dejstvo, da karkoli damo na kožo, moramo dati vedno samo tiste stvari, katere lahko brez škode za naše telo tudi pojemo. Kajti vse gre v našo notranjost. Zato, če uporabljate kozmetiko, vprašajte prodajalca,
v specializiranih trgovinah, a to lahko tudi pojem, če bo rekel ne, a si zmešan, potem mu tudi rečete, tega ne bom kupil, ker nisem zmešan. A veste, bi pa mogoče izpostavil še eno informacijo. Pripravljamo tudi izobraževanja na to temo. Izobraževanja bojo potekala, mislim, da še v letošnjem letu, ampak če vas zanimajo osnovne informacije, če se želite naučiti osnov delovanja svojega telesa, zato, da vas zdravniki in ostali terapevti ne bodo vodili žejne preko vode. Udeležite se teh naših tečajev. Niso dragi, veliko se boste naučili in veliko boste pridobili sami zase in za svoje bližnje. No, mi imamo veliko bazo pacijentov, že toliko let, lahko rečemo 25 let, jih servisiramo in prihajajo že njihovi otroci, vnuki. Vse več se dogaja, da pridejo k nam in rečejo, Irma, sem prišla samo po eno informacijo, preko k zdravniku, kaj ti misliš o temu? To je zgrešeno. Pacijent bi moral biti prvo k zdravniku. In potem mi smo podpora temu. Podpore ni, zdravnikov več ni in mi smo, peljali so nas žejne čez vodo. In vse to, kar se dogaja zdaj prav z našim denarjem. Zato ljudje trpijo, ker to plačujejo celo življenje, tudi jaz sem 48 let delala za to, da sem plačevala socialno, danes nimam zdravnika. Hvala Bogu, da ga ne rabim in da si znam sama pomagati, da reč bi imela resne probleme z zdravjem in z zdravljenjem predvsem. Sem tudi operirana... Ne, s posledicami zdravljenja. Posledicami zdravljenja, pa še bolj. To tako, kot je toliko stranskih učinkov in mislim, da je skrajni čas, da tudi z našo oddajo naredimo en korak naprej, da bomo povedali, da hočemo drugače zdravstvo, da je naravna medicina veliko krat bolj učinkovita. Mi nočemo biti brez alopatske medicine, ampak ne more biti ona edina in samo ona za naš denar. Mi želimo, tako kot je v svetu, da imamo možnost izbire za naš denar. In izbire tudi zdravnikov, ki bodo v naših ustanovah, ki so javnega pomena, delali. Zato sem hotel tudi sam izpostaviti, kaj ti veliko klicev, tudi kar nekaj pisem dobimo, pohvalne vsebine za oddajo, ampak veliko jih reče, pa zakaj morate tako kritizirati zdravnike in zdravstvo? Poglejte, tukaj bi želel odgovoriti vsem. Mi ne kritiziramo niti zdravnikov, niti zdravstva. Kritiziramo rezultate tako imenovanega zdravljenja. In zakaj kritiziramo? Zato, ker rezultati enostavno niso dobri. Zato, ker si zaslužimo več, zaslužimo si bolje, kajti nikoli ne smemo pozabiti. Zdravnik v javnem zdravstvu dela za naš denar, za vašega in za mojega in za tvojega. Iz tega je plačan. Ampak on se obnaša obratno. Ni prav. In jaz kot vesten državljan, ko vidim te nepravilnosti, ko vidim te manipulacije, te zlorabe in neučinkovite postopke zdravljenja, jaz sem dolžen na to opozarjati, da obstaja boljši način, cenejši, bolj učinkovit. In to delam kot vesten, kot zaveden državljan. Jaz ne pljuvam po zdravnikih. Ne pljuvam po zdravstvenem sistemu. Bom rekel, hvala Bogu, da je, da obstaja. Lahko bi bil pa boljši. Predvsem si pa želim, da so zdravniki odgovorni pacijentu, ne farmacevtu, tako kot se sedaj dogaja. Dogaja se to, da je zdravnik za moj denar odgovoren farmacevtu. Ne meni, čeprav ga plačam jaz. Ko se bo to spremenilo, bojo šla tudi naša zdravja strmo navzgor. Ne tako, kot sedaj gledamo trende, gredo strmo navzdol. Tako, kot rad povem. Edin rezultat moderne medicine je to, da ni več zdravih ljudi. Pa razmislite.
To bo za nocoj vse. Hvala, Irma, ker si sprejela povabilo. Te mi tudi, pridem še. Si bom zapomnil. Gospe in gospodje, hvala, ker ste nas gledali tudi nocoj in lep pozdrav do prihodnič.